Lepo zdrav, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, na današnjem kratkem uvodu v tale fin dan, kjer bomo našteli par in pa komentirali par lastnosti, ki nam lahko služijo kot neke vrste potrditev, indikator tega, da nam gre zares, zares dobro. In verjamem, da ena izmed stvari, ki pokaže, da vam gre zares dobro, je mogoče tudi ta, da se vam že na zgodi zjutri poje. Tako da bomo za voljo tega začeli dan z eno čudovito, krasno pesmijo. Zapojete jo poleg, če ste za. Ta pesem pa na en način izkazuje spoštovanje ali pa čast vsem, ki so nas kaj res, res lepo naučili, še posebej tistim, ki nam pomagajo ključne lastnosti in pa znanja življenjska pridobivati. To je pesem, ki nosi naslov Gurudev, potem pa začnemo z našim predavanjem. Gre pa pesem nekako oziroma točno takole. Gurudev, Kripa Bindudija, Koroe Dace, Krina Pekati, Saka lasane baladia koro, nijamane skrihaina. Saka le samana kori te shakati, deona tak jata jata. Abe doga ibo harinama suke, aparada beata. Kabe no kripa lubia e jana. Tata univenata Shakti budina Mi atidina Koromore atmasata Jogyata vichare Kichuna ipai Komarata runa sara Karunana hoile Kandia kandia Pranana rakibo ara Abinudia, koro edase, trina pekatina. Dobro jutro, dragi jutrani gostje. Danes bomo govorili na teme parih lastnosti, kjer sem inspiracijo za lekcijo sem dobil iz predavanja enega mojega velikega, ne bom rekel idola, ampak rekel bom izredno velike inspiracije, to je Mahajvala Das, ki je pred kratkim govoril na temo 9 znakov osebnega napredka. Jaz bom 2 znaka spustil, ali pa čisto na kratko omenil, bom pa predvsem omenil 7 znakov simptomov tega, da ti gre res, res dobro. Konkretno bomo govorili o simptomih Bhava Bhakti, mogoče kdo pozna ta dva izraza. Bhava pomeni en tak neverjetno okus, Bhakti pomeni pa dobrota, ljubezen ali pa predanost. In prvi simptom, da ti gre res, res, res dobro, je kshanti. To pomeni vztrajnost, verjetno večina pozna izraz šanti, šanti pomeni mir, neče pa k spredi se pravi, kšanti pomeni pa vztrajnost, angliško perseverance. V originalu preprosto ostati toleranten, potrpežljiv, čeprav tudi takrat, ko te nekako, ko ti gre bedarijo po glavi, ko zboliš, ko ti je težko, ko ti narod nagaja, ko ti finance nagajajo, ko ti motivacija nagaja, preprosto vztrajati. En star citat pravi, da ne bi vsak od nas bil potrpežljiv, kot travna bilka prav, to je pohodiš, pa nekak se opogne, ampak se spet dvigne, gre vedno po vseh življenjskih okoliščinah. Zato, da človek ne pade, ali pa ne pade, da ne obleži. Padeš, ne, ampak ne obležiš. Drug zanimiv indikator, da ti gre dobro, je, da izredno ceniš čas. Avyarta kalatvam je izraz kala, pomeni čas v sanskritu, pomeni, da človek ves čas, ki ga ima na razpolago, poskuša posvečati smiselnim pravim zadevam. Zaprav, in ko delaš, vidite, včasih je reče, ja, pa kasi, ne moreš niti tukaj cajta vzeti, ampak vidiš, da ljudje preprosto ono, ker enkrat sem prišel pred leti na en obisk, je možak rekel, da namo neč govoril, da bi se samo gledala. Sem ga tako načudno pogledal. En fizik, znam slovenski fizik, se rekel, lej, daj ti tam gledaj, kaj druga, ne rabiš mene gledati.
jaz pa ne tebe. In se pravi, znak, da čas radi posvečamo pametnim zadevam. Je treba tudi čas posvetiti počitku, absolutno, čas prijateljem, absolutno, ampak da ima vse skupaj. Vidite, a tudi vi, kdaj postanete nemirni, ko čutiš, da je kar tak, kar neki. No, to je dober znak, da je zelo ceniš čas, da pravilno posvečaš čas, da ti gre dobro in da si na zdravi poti. Tretja karakteristika je virakti, pomeni nevezanost. Pomeni popolna neodvisnost, nevezanost od nekih, se pravi, zadev, ki nas včasih po nepotrebnem zmedejo, se pravi nevezanost na to, kaj se ti dogaja trenutno v življenju, da se ne daš zmedeti, nevezanost na dobiček, na slavo, na potrditev ostalih, na spoštovanje. Vidite, zelo, zelo pogosto ljudje celo duševno zbolijo, psihično, čeprav ta izraz ni najbolj primer, duševno zboliti, bolj bi bilo pravilno mentalno zbolijo, ker duša, verjamem, da ni, ne more biti niti bolana, lahko je sam prekrita. Je veliko to zrok tega, da smo zelo nezdravo vezani na potrditev, na mnenje ostalih, na uspeh, na bogatstvo, na vreme, pa na še kaj ostalega. Če je človek odvezan od teh zadev, preprosto, da niti nima veze, le, ali me treba boli, ali me ne, jaz mi naredil to, kar je treba narediti, ali se mi boje zahvalj, ali se ne boje, jaz mi naredil to, kar je treba narediti. Če treba včasih kjerem obraz reči, ej, zato imam pa dost, boš tudi to naredil včasih. Če je res, res zaradi vzgojnih ukrepov, če je treba včasih v kakvi službi pokazati mejo, ne biti vezan, tudi vidite, ne bi smeli biti na lepo obnašanje vedno vezani. To se mogoče čudno sliši. Včasih v kakvi situaciji treba malo zobe pokazati, pa reči, le, zdaj pa takole. Se pravi, vezan biti na to, da narediš tisto, kar je treba, tisto, kar je prav. Ne? Četrti znak, da vam gre dobro, je mana šunjata, pomeni odsotnost ponosa, počutiti se ponižnega, osvobojenega, hrpenenja tega, da ti kaže spoštovanje. Vite, to je veliki, veliki, visok nivo. Večina nas nekak gremo v to smer. S tem, da tudi to lastnost, vite, je treba pravilno znati razumeti, ker če vidiš, da te nekdo načrtno zlorablja ali izkorišča ali pa prezira ali pa za neke svoje osebne motive koristi, je taki situaciji ni odsotnost ponosa, če ti pokažeš pa rečeš le, zdaj to je pa komarat. Ne ga biksat. Jaz sem gledan zjutraj en mail napisal, ki sicer preko mailov se odsvetuje kakršne kot resne zadeve delati, ampak sem rekel, zdaj tretjič, zadnjič ti še omenim. Če pa ne bojo zadeve, če pa tudi zdaj ne boš slišal, bomo pa na drug način mogla pa še kom drugem ta mail poslati, da se zadeve spravijo verjet. Zato počutiti se ponižnega, se pravi, ko ti spodleti, gremo dalje. Počutiti se ponižnega tudi v obliki, sploh vidite, ko se človek česa noga loti v življenju. Če si na ponos vezan, se pravi to, da se noš nikoli zmot, to je dejansko so simptomi ponosa. Ja, pa kaj, če se kaj zmot? Če si ponižen, lej, zihar sem kaj zmot, vse veš, kak sem. Zihar bom kaj narobe naredil, ampak hrati se pa tudi malo zanašaš, pa bo tudi prava. Potrudil sem se, dost dobro sem pripravljen, poznam določene stvari, pa bo inspiracija prišla. In greš v neko smiselno smer. Tako da, odsotnost tega, da nam ljudje kažejo ponos. Kako vam to uspeva, draga ekipa? Da vam ljudje kažejo spoštovanje, izkazujejo spoštovanje. Je pa zanimivo, vsak od nas je pa tudi znak velikega napredka, da vsakem človeku si sposoben, si pripravljen spoštovanje pokazati. Vsakem. Zanimivo pa sploh v duhovnih krogih v bakti kulturi. To lahko tudi koristimo na drugih področjih v življenju, se odsvetuje, da kažemo preveč spoštovanja ljudem, ki bi jim to znalo v glavo stopiti. Jaz se spomnim ena gospe, rekla mi je, jaz sem živela za to, da bosta vidva se men enkrat preklonila. To je rekla men pa še enem kolegu, ki in se je že takrat čutilo, videlo, da to ni najbolj zdravo. In rezultat tega, vidite, če preveč spoštovanja kažeš, sploh eksterno nekomu, kjerem znato v glavo stopi, to vidite, naprimer, to se vsem nam dogaja, vsem nam, ampak to lahko vidimo pri otrokih, če jih preveč spoštuješ, v smislu, da so na piedestalu v družinah ali pa še kje, bojo avtomatsko zrasli v nezdravo ponosne otroke. Če partnerja preveč spoštovanja izkazuješ,
preveč pomeni, da ga obožuješ pod narekovaje. Spet ne bo stvar dobra. Zato se priporoča, ja, interno spoštovati osebo. Interno vsazga spoštovati, absolutno vsazga. Biti osvobojen ne, ponosa. Hkrati pa eksterno kazati ponos, spoštovanje pravilno glede na kraj, čas pa okoliščine. Zelo važna zadeva. Zato rekel, koliko je to enih takih pravil. Glih zanj sem z eno pravil priporočil. Glih zanj sem z eno gospod govoril, rekel, da je bila na enem festivalu, kjer se omenja tako, ne, kak je važno, rad med drug drugega, ljubezen, ljubiti, ampak pri odnosih, pri ljubezni, pri čemer, koli je treba tudi vedeti, na kak način pravilno imeti rad ljudi. Ker ena izmed zanimivih zadev je tudi to, da se nam največje skrivnosti življenja, tako kot se nam tudi v drugih igricah, razkrivajo tako, da ne golfamo, ampak tako ne poznamo, kako igrica poteka, kaka so pravila in takih drugačnih odnosov in da probaš v čim večji meri tukaj se znati pravilno v to umestiti. Tako da, pravi mano šunjate, se pravi biti osvobojen lažnega ponosa. Peta lastnost, upanje. Vedno, se pravi, ohranjati zaupanje vero v življenje, vero v vesolje, vero v Boga. Zelo važna stvar. Današnja stanja, pogosto, kot so depresija, kot so tesnoba, so preprosto znak tega, da človek nima več vere, nobene razvite, da je preprosto zgubil vero. Zgubil jo je zato, ker je imel v nesmiselne zadeve prej, usmerjeno ali v vidite, bogatstvo samo ali v kaj druga. Zato znak tega, da človek nima veze, kaj se zgodi v življenju. Ali te zgazijo, ali te probajo prodati, ali te probajo, ali te izkoriščajo, ali te ohranješ. In tudi, lejte, pomislite, redno se dobro tega spominja, da jaz sem ravno danes nekaj razmišljal zjutraj, kak je važno, da človek, vidite, če imate včasih občutek, da vse moram sam, včasih reči, za vse sem sama. Dejansko je to zelo, zelo dobro, zakaj? Da smo, ali pa da imamo občutek, da smo včasih za določene stvari sami. Ker nas prek tega življenja trenira, drila, da se naučimo res vso energijo ves čas posvečati temu, da jo, da energijo uporabljamo za kaj pametnega. Ne pa, da čakamo tam. Ne, čakamo tam, bo ona, to ni zdravo. Za razvoj najvišjih lastnosti človeških ni, je dobro, da sam, še pravo pa je sam delo praktično vse življenje. Bil je celo poročen, tudi v familiji imel več, samo bil bolj na potu, kot pa da sem pomagal pri tem, kar je poskušal dosežiti. Tako da, Aša Banda, šesti znak, da vam gre dobro, je intenzivna želja. Intenzivna želja potem, da se učiš, da se razvijaš, da delaš kaj pametnega, da to, intenzivna želja. Samutkanta je naslov. In pa sedmi znak, da vam gre dobro, da vam gre dobro v življenju, je pa velika želja biti v družbi neverjetnih ljudi. To je znak, da nam gre dobro. Se pravi hkrati in malo po malo se umikati v družbo oseb, ki niso mogoče najbolj blagodejni za razvoj, čeprav zdaj bote rekli, pa čaki se včasih pa glih v družbi koga, ki je oster ali pa ki je tak dobro za razvoj, ampak ne preveč, ne pritiravati s tem. Reč pa čim več iskati družbe oseb, ki so res, res neverjetni. To je največji luksus, verjamem, življenja. Da imamo dostop do oseb, ki, evo, jaz sem danes slišal za en prijatelj moj dal lekcijo, pred kratkim ne daje jih velik, takoj, ko sem to lekcijo videl, da jo dal, odmah greš lekcijo poslušati. Takoj možnost dobre družbe koristiti in kjerkoli šanse so to. Sredstva, finance koristiti za to, da poskušamo držati to naše glavo, to na ta naš um, to naše srce, to našo dušo v dobri družbi, ker znotri tega se najhitrej zgodijo lepe, čudovite, krasne stvari. Tako da, to bi bilo za danes od mene, par znakov, da vam gre dobro. Verjamem, da vam ne rabi tega nobeden povedati, da vam gre dobro, se vidi že po vaših nasmeških, po vašem zadovoljstvu, ko se srečamo tudi v živo. Tako da, hvala vam, da sem lahko v vaši družbi ali v živo ali preko spleta.
upam in verjamem, da se kmalo spet srečamo in pa vse, vse, vse dobro vsem do naslednjič.